Dobar večer. Vesel sem, da lahko danes z vami delim nekaj svojih misli. Bom kar tako na začetku povedal glavno informacijo današnjega mojega nagovora, ki jo bom vmes še večkrat ponovil. Vabim vas, da prijete jutri ob 9. uri zjutraj na shod pred ustavno sodišče. To bo hkrati tudi prvi protest proti Golobovi vladi. Vzemite si čas, pomembno je. Ustavno sodišče bo namreč jutri odločalo o ukinitvi zakonske zveze žene in moža ter o uvedbi posvojitev otrok v homoseksualna in druga LGBT razmerja. Pokažimo Ustavnemu sodišču in Golobovi vladi, da otrok ne damo. Se pravi, jutri je nujno, da vsak izdele gleda to oddajo. Pride ob 9. zjutraj pred Ustavno sodišče v Ljubljani, na Betovnova 10, to je blizu parlamenta. Zakaj tako neobičajna ura in zakaj tako pozno sporočilo, kdaj bo shod? Ustavno sodišče objavi, kaj bodo imeli na dnevnem redu v torek popoldne za sejo, ki bo v četrtek. Se pravi, smo šele včeraj popoldne izvedeli za to stvar in se ni dalo prej začeti obveščati. Zakaj neobičajna ura? Zato, ker Ustavno sodišče začne sejo ob 9.30. Če bi naredili shod popoldne, kot je sicer bolj običajno, bi mi prišli tja takrat, ko bi bilo že vsega konec. Tega pa nočemo. Mi hočemo, da ustavni sodnice in sodniki vidijo, da jih gledamo. Da vidijo in slišijo, da so v Sloveniji ponosne mame in očetje, ponosni sinovi in hčere, ki ne dovolijo, da nam uničujejo družine in otroke. Glede na to, da je zadnje dneve precej vroče, pa bo ob 9. zjutraj veliko bolj prijetno, kot bi bilo popoldne, ker ob 9. po mojem, da res ne bo vroče. Zakaj je nujno, da pridemo? Jaz vem, da vsak od vas ima za jutri načrte, kaj bo počel. Tudi jaz sem jih imel. Ampak včasih pridejo stvari, ko pustiš vse in greš. Naprimer, če zbolimo, če se zgodi kakšna nesreča, ali pa če kdo umre in podobno. Takrat pustimo vse, kar smo imeli prej v načrtu in se ukvarjamo samo še s tistim, kar mislimo, da ima prednost predvsem. Jaz mislim, da je tudi jutrišnje odločanje na ustavnem sodišču tak primer. Pomislimo, o čem se bo jutri odločalo. Odločalo se bo, da se ukine tisočletna zakonska zveza žene in moža. Tisočletni naravni temelj družine. Ukinja se nekaj, kar je tisočletja temelj odnosa med možem in ženo. Se pravi, naravna, družbena in zaverujoča tudi božja vez med žensko in moškim, ki si obljubita zvestobo in da bosta skupaj naredila novo družino. Če bi kdo rekel vašim staršem ali pa kateremukoli drugemu vašemu predniku, da je zakonska zveza žene in moža kršitev človekovih pravic, bi mislil, da se mu je zmešalo. No in jutri grozi, da se ta temelj družine in družbe poruši. Ne vem, kako je z vami, ampak jaz čutim dolžnost, da bom jutri tam. Druga stvar, zakaj je nujno, da gremo jutri, ne glede na vse obveznosti, ki jih imamo pred ustavno sodišče, je, da bodo jutri odločali o posvojitvah otrok v homoseksualna in vsa druga LGBTQIA plus razmerja. To pomeni, če se vam ali vašim otrokom kaj zgodi, se bodo lahko vaši otroci ali vnuki bodo posvojeni v razmerja dveh homoseksualcev, dveh lezbik, aseksualcev, transseksualcev, dveh interseksualcev, kvirseksualcev in tako bi lahko našteveli več kot 100 spolov, za katere LGBT-jevci pravijo, da obstaja. Sveda se lahko tolažite, da se vam ali vašim vnukom to zelo verjetno ne bo zgodilo, ker upate, da boste umrli prej, kot bodo oni. To vsi želimo in zelo verjetno je, da bo tako, ni pa nujno. Konec koncev pa nobenemu od nas ne sme biti vseeno za uboge otroke, ki bodo ostali brez staršev. Ne, ne sme nam biti vseeno. Vsi vemo, da otrok potrebuje mamo in očeta. Da potrebuje očetovo in mamino dlan. Da potrebuje mamino in očetovo ljubezen, ki sta obe lepi, ampak nista isti. Pri jutrišnjem odločanju ustavnega sodišča ne gre samo za ukinitev zakonske zveze in posvojitve otrok v homoseksualna in vsa druga LGBTQIA in ne vem kakšne še razmerja. Ampak gre še za eno stvar, ki pa bo doletela vse otroke. Če jim uspe ukiniti tisočletno zakonsko zvezo žene in moža in uvesti posvojitve otrok v homoseksualna in druga LGBT razmerja, so temu lobiju na široko odprta vrata do vseh naših otrok in vnukov v vrtcih in v šolah. Golobova vlada že napoveduje šolske programe z vsebino, kako naj si otroci spremenijo spol in spolno usmerjenost. Učbenik imajo že pripravljen. Pojdite na spletno stran glaszaotrokeindruzine.si in boste kot prvo novico našli članek, v katerem je notri tudi ta učbenik. V tem učbeniku je predstavljeno, kako se otroke uči, da ne spremenijo spol in spolno usmerjenost. Verjamem, da velika večina od nas noče,
da bi LGBT-jevci spreminjali spol in spolno usmerjenost naših otrok. Ukinitev zakonske zveze žene in moža in uvedba LGBTQIA posvojitev je podlaga za uzakonitev umetnih oploditev za otroke brez očeta in za trgovino z otroki preko tako imenovanega nadomestnega materinstva. O tem je govoril tudi pokojni predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti, profesor dr. Jože Trontelj. Sedaj nam zelo manjka. Naslednji razlog, zakaj je prav, da jutri ob 9. pridete v Ljubljano pred ustavno sodišče, je, da nas je na 3 zmagovitih družinskih referendumih 2001, 2012 in 2015 skupaj 1,085,275 odločilo, da otrok potrebuje ljubeče mamo in očeta. Če ste šli na te referendume in če ste glasovali tako, potem vedite, da hočeta vaš zmagoviti glas sedaj ustavno sodišče in Golobova vlada poteptati. Si predstavljate, kakšna norost in pokvarjenost je to, da ljudje 3-krat na referendumu nekaj odločijo, potem pa večina 5, 6 ali 7 ustavnih sodnikov odloči drugače. Jaz mislim, da je to zelo dober razlog, da prijete. Treba jim je pokazati, da smo tam. Treba jim je povedati, da niso bogovi. Še en dober razlog je, da jutri ob 9. pustite, kar ste mislili delati in prijete pred ustavno sodišče. To bo prvi protest v času Golobove vlade in proti Golobovi vladi. Spomnite se, kdaj in koliko časa so skrajni levičari protestirali proti Janševi vladi. Spomnite se, kakšen rezultat so potem na volitvah dosegli in spomnite se, kaj sedaj delajo in kaj napovedujejo, da bodo delali. Vse stranke, ki sestavljajo Golobovo vlado, so pred volitvami povedale, da podpirajo te radikalne zahteve LGBTQIA lobija. Ja, če jutri prijete, boste lahko rekli, da ste bili 16. junija 2022 na prvem shodu, na prvem protestu proti Golobovi vladi. Jaz upam, da sem vas prepričal, da jutri prijete in se zelo veselim vsakega od vas. Se pravi, se vidimo jutri ob 9. zjutraj pred ustavnim sodiščem v Ljubljani na Beethovnovi 10. Dobrodošli.